Kot je bilo slišati na podelitvi nagrade Rajhenburg v Brestanici, Žagarja vodi želja po ohranjanju kulturnega izročila in povezovanju ljudi ob kulturnem ustvarjanju. Veliko skrb namenja ohranjanju kulturne dediščine, za dolgoletno omogočanje pogojev za kulturno dejavnost pa je ob Prešernovem prazniku leta 2010 prejel posebno priznanje Zveze kulturnih društev Krško. Gre za priznanje vsem tistim, s katerimi skupaj sodelujemo. Bilo je že povedano, kulturno društvo, krajevna skupnost, občina, res vsem, ki so kakorkoli povezani s to našo skupno skrbjo za kulturo, za kulturno dediščino. Hvala za vsak materialni, moralni ali kakršenkoli drugi prispevek, ki ga prejmemo na ta račun. Aktivnosti in programi zveze so odvisni od pogojev dela, ki jih omogočajo država, lokalne skupnosti pa tudi posamezniki, ki z zanosom podpirajo kulturno dejavnost, je ob tej priložnosti izpostavil predsednik zveze. V prostem času svoje ustvarjalne zamisli izkazujemo na področju zborovske in instrumentalne glasbe, likovne umetnosti, gledališča in lutk, literature, filma, video multimedijske dejavnosti, sodobnega plesa in folklore. V zvezi je sicer 5000 društev in skupin, v katerih deluje več kot 107 tisoč ustvarjalcev.